Pokukali pa smo tudi v veterinarsko kliniko Trstenjak Zajc. Tudi zato, da bomo skupaj z veterinarji apelirali na vas, da letošnje leto zaključite s čim manj petardami, ki so za naše živali še kako neprijetne. S kolegom Trstenjakom sva leto 95 odprla to našo kliniko in od takrat naprej praktično skrbiva za zdravje naših ljubljencev. Seveda sva v začetku začela midva sama z eno asistentko, kasneje preko let, to se pravi zdaj je že 18 let od tega, pa se je tim povečal na 10 zaposlenih in to se pravi 5 veterinarjev in 5 asistentk. Za postavljanje diagnoze oziroma za zdravljenje uporabljamo različna diagnostična sredstva. Od rentgena, ultrazvoka z doplerjem, endoskopskih preiskav, to se pravi gastroskopa in bronhoskopa. Seveda tudi ne smemo pozabiti omeniti laboratorijskih preiskav, katere delamo na naši kliniki. V ponos nam je pa, da smo edini v Sloveniji, kateri imamo magnetno resonanco, s katero lahko diagnosticiramo bolezni glave in hrbtenice. Zaradi teh diagnostičnih sredstev praktično nas diagnoze pripeljejo tudi do tega, da pač izvajamo tudi veliko operativnih posegov, tako ortopedski kot mehkotkivnih. Seveda, poleg specialističnih posegov na naši kliniki upravljamo tudi čist vsakdanje splošne, kot so vakcinacije, potem odpravljanje notranjih zunanjih parazitov, preventivni pregledi zob, preventivni pregledi srca, na katere smo posebni še ponosni, ker pač razpolagamo z širokim znanjem internističnih in kardioloških bolezni. Ker pa je mesec december, bi pa še posebej rad upozoril na ta naš tako imenovani nori mesec s temi pokani petard. Seveda to za naše ljubljence ni najbolj primerno, ker moramo vedeti, da ljubljenci oziroma psi, predvsem psi, pa tudi mački, so v teh mesecih, bom rekel, zelo izpostavljeni pokom. Seveda se pa tem pokom vedno ne moremo izogniti, zato vam v takem primeru priporočam uporaba nekih naravnih pomirjevalnih sredstev, kot je na primer baldrijan. Zdaj pa še obvestilo o dveh koledarjih, Mucek in Kužek. Vsak nakup je dobrodelen, saj gre del denarja od nakupa društvu Mačja preja in Animal Angels. Če naročite dva koledarja, vam tretjega podarijo. Koledarje sta sestavljene iz fotografij, ki so jih v uredništvu revije Kužek in Mucek poslali bralci. Naročila sprejemajo na telefonsko številko 040-863-018. Toliko za danes, dragi naši prijatelji. Na koncu oddaje naj vam skupaj z našo Bajko in Zojo
samo še zaželimo čim bolj prijazno novo leto, ki prihaja in seveda čim več toplih objemov in dolgih sprehodov z vašimi kosmatinci.